Hišica na odru predstavlja preteklost in prve začetke vrtca Laško. Podobna hišica je stala na dvorišču doma igre in dela ob potoku Žikovca in v njej so se otroci radi igrali. Od takrat je minilo 70 let. Slavnostno akademijo se je zaključilo praznovanje vrtca Laško, ki v letošnjem letu obeležuje 70 let vzgoje in izobraževanja v kraju. Projekcije fotografij ob odru so pripovedovale zgodovino vrtca, na odru pa so vzgojiteljice in otroci prikazali zgodbo sedanjosti. Na slovesnosti so se med drugim spomnili ravnateljic, ki so v letih delovanja v vrtcu pod svoje okrilje vzele strokovne sodelavce in otroke. Marija Kolar, prva upravnica iz vrst vzgojiteljic in katere se starejši spomnijo kot Mimice, Marija Kolka, Vida Kreže, Hermina Lipar, Milica Jan, Cveta Hodoklin in sedanja ravnateljica Greta Labohar Škoberne so v vrtcu Laško pustile delček v mozaiku. Prišla sem v kolektiv, ki je bil meni pravzaprav neznan, pa kmalu smo ugotovili, da so vzgojiteljice in delavci v vrtcih, v vseh vrtcih v Sloveniji enkratni. In smo se lepo razumeli. Nekateri moji otroci še vedno zdaj, ko svoje otroke pripeljejo v vrtec, ne, se čudijo, pravijo, Tršica, ste še vedno tukaj. Jaz sem in bom, dokler bom lahko, ker sem rada z njimi. Pa vendar so vrtec predvsem otroci ter njihovi vzgojitelji in vzgojiteljice, ki pa so vrtec pred leti kot otroci obiskovali tudi sami. Je mogoče ena anekdota, ker zmeraj sem se želela biti pri vzgojiteljici Božji, kar mi ni uspelo, sem pa potem kasneje delala z njo, no, tako da sem bila v eni skupini. Lepe spomine imam na vrčevske dni, res mi je bilo zmeraj lepo. Zdaj pa doživljam to kot en drugi dom, pravzaprav niti ne kot pravo službo, ker vsako jutro stanem res in z užitkom grem v službo s svojim otrokom, svojim sodelavcem, res mi je lepo. Zbrane v dvorani je nagovorila ravnateljica Greta Labohar Škoberne, ki pravi, da so vrtec danes otroci, ki so jim zaupani in zaposleni, ki življenje v vrtcu ustvarjajo in živijo. S kakovostnim programom, fleksibilnostjo, povezovanje z okoljem, učinkovitim poslovanjem potrjujemo, da znamo prisluhniti otrokom, staršem in okolju, da smo se pripravljeni nenehno učiti in skrbeti za trajnostni razvoj predšolske dejavnosti. Tega se zaveda tudi župan občine Laško, Franc Dolšek, ki meni, da dobro delo vrtca ustvarja dobre in uspešne ljudi, ki jih potrebuje vsak kraj. Na odru so spodbudne besede in čestitke vrtcu Laško namenili tudi nekateri posamezniki in predstavniki javnih zavodov, čestitkam pa se je pridružila Sonja Zajc, predstojnica Zavoda za šolstvo enote Celje. S tem hočemo tudi sporočiti, da cenimo njihovo strokovno delo, ker poznamo njihovo delo, dobro sodeluje z Zavodom za šolstvo, uvajajo novosti, izvajajo kurikulum za vrtce in mislim, da je sploh ena taka visoka, dobra klima. Vsako obdobje v sedmih desetletjih je pisalo svoje zgodbe. Hišica ob Žikovci je danes prerasla v 9 igralnic na prostem, kolikor je tudi enot vrtca v občini. Otroci se še vedno radi igrajo in morda se del otroka še vedno skriva vsakem izmed nas in v naših spominih na dni, ki smo jih priživeli v vrtcu.